Pred vrati so lokalne volitve za mesto v soboškem mestnem svetu, pa se bo ponovno borila tudi stranka SMC, pri kateri so se ozrli na delo upravljeno v preteklem mandatu in ob tem pogledali tudi v prihodnost. Svetniška skupina SMC je po mojem mnenju delala odlično. Podprli smo vse projekte, ki so se izvajali, pri nekaterih smo tudi sodelovali že v fazi priprave, pri katerih bi pa mogoče tudi lahko naredili kaj bolje, predvsem tu mislim na Expano, pri katerem so stroški dejansko prerasli vsa pričakovanja. Če poveva to, kaj menite o prizadevanjih občine za razvoj gospodarstva? Občina je kar skrbela za gospodarstvo, seveda pa te skrbi ni nikoli zadosti. Gospodarstvo je tisto, ki nosi delovna mesta, tisto, ki nosi denar, ki ga potem seveda občina lahko tudi porabi za skupno dobro, in tu mislim, da se še da dosti narediti. Načelno je vedno problem, da leve stranke malo manj podpirajo gospodarstvo kot desne, mi pa pač imamo situacijo, kakšna je, tako da tu mislim, da so še možnosti za izboljšave. Prej ste omenili, da ste večino občinskih projektov podprli. Je bil med njimi kateri, ki ste mu pa nasprotovali? Ja, veste, nismo bili samo nek privesek, ampak smo vsak projekt tudi sami dobro ocenili in zato tudi nekaterim projektom nasprotovali. Ni jih bilo veliko, lahko pa povem enega, ki pa se nam je zdel zelo pomemben, to je, da smo nekako preprečili nakup občinskega radia oziroma županskega radia. Namreč župan je bil na začetku zelo zagret in je strastno zagovarjal nakup županskega radia, vendar smo mi seveda potem, čeprav smo to nekako odsvetovali, smo delali na različnih nivojih, tako da se je to začelo pisati tudi v medijih in potem se je izkazalo, da ta ideja ni dobra, ker tu bi nastale še ene nove pomurske lekarne, ker bi zaradi ogromno lastnikov lahko tisti direktorji delali s svojim imenom in pa seveda širili v bistvu samo neko župansko propagando. Zato mislim, da temu ne bi smelo biti tako in da se s cene, ki jo plačujemo za odvoz smeti, tega ne bi smelo delati. Tako da na koncu si je potem župan tudi premislil in ker je pač naša občina največja, so nekako tudi ostali ugotovili, da je ta posel potrebno ustaviti. Svoj pogled na urejanje centra Murske Sobote je podala Renata Pinter-Vertot. V zadnjih letih je kar nekaj sprememb nastalo v centru mesta, s tem, da moj pogled na to je tak, da ima občutek, da se ne dela po nekem celostnem kompleksu prenove mesta, ampak pač kak pride, malo tukaj, malo tam. Na eni strani imamo zdaj prenovljen Trg Zmage, zraven je nov trg Martina Lutra, s tem, da ta neka siva betonska ploščad mi deluje precej pusto, prazno, tako da bi tukaj trebalo dodati neko vsebino, da bi življenje prišlo na ta trg. Potem naprej tudi krožišče na Slovenski ulici je zelo pozitivna zadeva, je pa res, da prehodi za pešce ob deževnih dnevih niso varni, ker morajo pešci hoditi po cesti, ker so velike luže, tako da to ni ravno dobro narejeno. Isto je z prehodom na Slovenski ulici, tam pri Zvezdi. Sama Slovenska ulica se tudi malo spreminja, ni pa še zaživela tako, kako bi mogla. Še vedno je potrebna neka ponudba za ljudi, da jih privabi v mesto, da pridejo, da se gibajo tam, neko življenje. Tako po eni strani se tudi ne strinjam z idejo, ko bi se ulica zaprla med Zvezdo pa Diano, pač da se odprta ostane, pa mogoče tudi, da se postavijo neke lesene hiške, stojnice, da bi lahko kakšni rokodelci kaj ponudili. Razmisliti bi bilo mogoče tudi fajn, da se ti mesečni sejmi, ko so prvi ponedeljek, preselijo na Slovensko ulico na pločnike, da ne bi ulic zapirali v tistem času. Zdaj, če smo že v tem delu, mogoče bi omenila največji problem centra, ki se mi zdi, je pa tržnica. Tržnica ni nikoli pač zaživela v taki obliki, kot bi želeli, ker če pogledamo v vseh večjih mestih, so tržnice del turistične ponudbe, ker pač turist lahko pride, kupi neke lokalne izdelke, pridelke, tega pri nas ni. Pa tudi sama tržnica naj bi bila nekje duša, srce mesta, kjer se lahko pač meščani srečujejo, poklepetajo, tako da tukaj je še veliko za narediti, s tem, da mislim, da samo sanacija strehe tega ne bo spremenila. Se pa v tem spreminjanju mestnega centra se mi zdi pozablja na Kocljevo ulico. Tukaj je v tem delu, ko je še dvosmerni promet med Dom tehnike pa pošto,
ob konicah pravi kaos. Poštna vozila parkirajo na pločnikih, avti se v krožišču obračajo, tisti prehod je nepregleden za pešce, tako da je precej nevarno, tako da tukaj bi bilo treba še nekaj narediti. In pa zraven je tista ena zapuščena parcela, sicer je zdaj eno gramozirano parkirišče, bi pa bilo fajn, da se tudi to uredi, ker je to ena črna pika v našem mestu. Potem pa trg kulture je sicer urejen. Zdaj ne vem, zakaj še fontana ne deluje, ker je bila fejs fajn poleti, ko je to, tam si se lahko osvežil. Tako. Pa po zimi je pa bilo kar življenje na tem trgu, ker je bilo drsališče in mi je zelo žal, da so se pač odločili, da ga preselijo, ne. Tako da ravno tega ne podpiram. Zdaj za povzetek mogoče bi sam še povedala ene ključne točke, za katere se bom zavzemala v naslednjem mandatu, in sicer je to nezaprtje Slovenske ulice, ureditev Kocljeve ulice, pa seveda, da se uredi tržnica, tako Sobočanci dobimo tržnico, tako se šika. V preteklem mandatu je bilo uresničenih kar nekaj pobud, ki so prišle strani podžupana soboške občine. Ne moram reči, da sem ponosen, sem pa zagotovo zadovoljen, da sem lahko predlagal v tem iztekajočem se mandatu ukrepe, ki so bili usmerjeni k izboljšanju življenja v mestni občini Murska Sobota. Moram povedati, da je celotna svetniška skupina oziroma njeno vodilo bilo, torej svetniška skupina SMC, da deluje se pravi v smeri, se pravi boljše kakovostnega življenja občank in občanov v mestni občini Murska Sobota. Tako smo si skozi ta mandat nekako prizadevali, da je prišlo tudi do izgradnje se pravi južne obvoznice, da bodo se dela na vzhodni obvoznici nadaljevala. Prav tako pa smo tudi se pravi vsi s svojimi prizadevanjem prispevali k temu, da je dejansko bil predan Expanu v upravljanju mestne občine Murska Sobota. Kot glavne tiste se pravi točke, ki sem jih predlagal oziroma predlagal kot pobude, ki so bile usmerjene k boljšemu življenju občank in občanov mestne občine Murska Sobota, pa lahko na prvem mestu zagotovo izpostavim enkratno denarno pomoč prvošolcem. Ta je seveda namenjena vsem tistim prvošolcem oziroma otrokom, ki stopajo v prvi razred osnovne šole, da njihovi zakoniti zastopniki, torej starši, vložijo to vlogo. V proračunu leta 2017 je bilo predvidenih za to 22.500 evrov, v letošnjem proračunu pa 27.500. Seveda je še vlogo zmeraj možno se pravi vložiti, kajti v roku 3 mesecev od 1. septembra dejansko lahko zakoniti zastopniki uveljavljajo to pravico. Naslednja stvar oziroma pobuda, ki sem jo predlagal, je pa bila se pri meni zelo ljuba, in sicer lahko rečem, da je nastala se pri nekako leta 2017, se pravi v enem ozkem krogu ljudi, in sicer se pravi po tekmi med takrat Kalcer Radomlje in Muro, sicer 13. avgusta, ko smo stali se pravi skupaj z člani upravnega se pravi odbora, je nekako oživila ideja se pravi o postavitvi reflektorjev. Kako bi bilo, če bi gledali se pravi tekme pod razsvetljavo. In moram povedati se pravi, da smo bili kar hitro se pravi vsi enotnega se pravi mnenja, da bi zadeva se pravi bila fenomenalna, zato smo seveda tudi se pravi vsi, vključno z upravnim odborom, delali v tej se pravi smeri. Tako je dejansko se pravi tudi župan bil, takoj se pravi za, ko je bila ta pobuda ideja se pravi prenešena in mu predstavljena seveda. Moram povedati tudi se pravi, da sem bil tisti pobudnik v letu 2016, ko sem predlagal zvišanje proračunskih sredstev za šport. Kajti šport v letu 2016 je bil, če se tako izrazim, podhranjen. 200 000 sredstev je bilo izključno premalo za letne programe se pravi športa, in nekako moram povedati, da je v prvem letu, torej v letu 2017, bilo iz tega razloga namenjenih 50 dodatnih tisočakov, torej 250, v proračunu za leto 2018 je pa predvidenih 300 000. Naslednja se pravi zadeva, za katero se pravi moram tudi povedati, da sem kar ponosen, pa je podpis sporazuma med dvema glasbenima šolama, in sicer to je šola Sinkund Musikschule Simon Mayer iz Ingolstadta ter naša glasbena šola v Murski Soboti.
Ta sporazum je bil podpisan 24. aprila 2016 in moram povedati z velikim zadovoljstvom, da ni le mrtva črka na papirju, ampak da vsakoletno potekajo izmenjave učencev obeh glasbenih sošol, ter tako dejansko prihaja do izmenjave izkušenj med obema šolama. Seveda je še idej, pobud ogromno, ampak 4-letni mandat je žal prekratek, da bi bilo možno vse realizirati, zato seveda upam, da mi bo dano, da seveda v naslednjem mandatu uresničimo še kakšno. Staša Horvat se je dotaknila prometne infrastrukture. Vesela sem, da sem uspela speljati projekt z Ministrstvom za infrastrukturo za okrožišče pri Splošni bolnišnici Murska Sobota, ki je trenutno v naši občini črna točka. Investitor bo Direktorat Republike Slovenije z soinvestitorjem Mestne občine Murska Sobota. Vesela bom, če bodo ljudje to videli, da je to pomoglo k boljši priključitvi iz bolnišnice ali v bolnišnice s kroga doma starejših in medicinske srednje šole pa bolnice. Zelo se je v naši občini povečala cona 30 km/h. To po mojem mnenju bi bilo potrebno ponovno pregledati in mogoče kaj popraviti, ker je malo preveč na 30 km. Spostavila bi pa gradnjo vzhodne obvoznice. To bo pripomoglo, da bo se v centru mestne občine, našega mesta, razbremenilo prometa. Z tem bomo povezali še zadnji krak, ki nam manjka, in s tem mogoče bomo tudi na industrijski coni lahko pripeljali tuje vlagatelje in tudi naša pa nova delovna mesta. Kadrovski komisiji je predsedoval Mitja Slavinec, ki se je dotaknil tako dela komisije kot dela RIS dvorca Rakičan. Pri delu kadrovske komisije lahko izpostavim dve skrajnosti. Ena je, da smo dostakrat sploh ne imeli zadosta predlogov in smo kakšne kandidate za recimo člane svetov ali kaj takšnega še na drugi ali tretji seji komaj poiskali in jih lahko imenovali. Je pa istina, ko pa je bilo pa tudi nekaj imenovanj, ker so bili povezane z veliko pozornostjo javnosti za kakšno direktorsko mesto ali kaj podobnega. In gvišno je fejst važna stvar, ker smo pri tom zasledovali ta, ko smo sicer iskali kakovostne, strokovne, kompetentne kandidate. Jaz znam, ko smo se s tem marsikomi zamerili, ko smo nekako hteli nekšno politično usmeritev spremljati, zavolo toga smo zdaj gvišno lejko na konci, da to gledamo toliko bolj mirni in tudi vidimo, ko je odločitev bila več kot prava. Takšnih odločitev je bilo kar nekaj. Ne nazadnje tudi direktora RIS-a dvorec Rakičan je pospremilo kar dosta komentarjev. In zdaj da vidimo, kaj je on v teh svojih mandatih, dveh mandatih najpunih napravo, gvišno to potrjuje, ko je odločitev bila prava. V RIS-i raziskovalno izobraževalno središče dvorec Rakičan, kako smo ga na začetku leta 2004 poimenovali, ima raziskovanje, ima izobraževanje, še sicer edini javni univerzitetni program v Pomurju poteka tu, in pa seveda tudi puno vseh ostalih stvari in ne nazadnje, najlepši pokazatelj je pa to, ko začetni proračun 160 gezerov ide zdaj proti 2 milijonom in to vse večinam upravo prek evropskih javnih projektov. Jaz sem imel priliko spremljati delo dvorca Rakičan oziroma raziskovalno-izobraževalnega središča od samega začetka. Nenazadnje bil sem prvi vršilec dolžnosti direktora in resno sem fejs veseli, ko je dvorec zaživo in fejs sem veseli, ko ima tudi ene velike perspektive za naprej. Raziskovalna dejavnost se kaže prek dosta konferenc, ker tu potekajo in ne samo, ko so tu konference. Te konference so dobro obiskane in kaj je najbolj važno, na te konference pridejo ljudje iz prakse, ki dobijo tisto znanje, ki ga nucajo, predvsem na področju izobraževanja. Naslednja stvar je konjeniški klub. Konjeniški klub daje eno lepo rekreacijo marsikomu, ko ima to rad, pa seveda tudi tistim, ki radi pridejo to pogledati. In najbolj pomembno pa je, da je zdaj to v eno resno tesno sodelovanje z samo dejavnostjo dvorca Rakičan. In ne nazadnje seveda tudi turistična ponudba, ker se tu razvija, pa ne samo na toj lokaciji, ki tudi na širše, gvišno kaže na eno perspektivo in gvišno kaže na to, ko je bila to srečna roka, da smo zbrali direktora, ker si je poznal ustvariti
resen dobro ekipo svojih sodelavk in sodelavcev. Ne smemo pozabiti, kaj tudi 20 delovnih mest se kreiralo in to brez dodatnih občinskih penec, kakšnih drugih javnih liki, resen pridobljenih na trgi. Ena izmed velikih želja je ta, da bi RIS dvorec Rakičan dobil novo fasado. Moja Sobota ni samo center Sobote, ampak je moja Sobota tudi vse krajevne skupnosti, ki so del mestne občine Murska Sobota. In dejstvo je, da smo pri investicijskem vlaganju v tem mandatu veliko z tega postorili, veliko tega pa še nas čaka. Eden največjih izzivov pred mestno občino Murska Sobota je ureditev kanalizacijskega omrežja. In tu smo v naselju v Črnelovcih res že včasih kar obupani. Je pa dejstvo, da se v kanalizacijsko omrežje mora vlagati celovito. Ni zdaj to težava, ki bi bila kratkoročna. Kanalizacijsko omrežje, ki ga imamo, je poddimenzionirano. Ni to tudi zdaj krivda tega mandata ali pa tudi kakšnega prejšnjega. Dejstvo je, da so se zadeve spremenile. Dejstvo je, da je potrebno v tem mandatu, sedaj, ki prihaja, občutneje več vlagati v kanalizacijsko omrežje. Zadeve so se začele premikati, vendar do zdaj smo gasili požare, majhne požare, sedaj pa je potrebno pristopiti sistematično. Celotno kanalizacijsko omrežje, tako imenovani severni kolektor, je potrebno urediti, na novo obnoviti ali pa na novo popolnoma investirati. Tudi tu so izzivi, ker je tudi stroka popolnoma še ni enotna, vendar je dejstvo, da bomo v to jabolko v naslednjem mandatu zagotovo morali ugrizniti in urediti sistematično, ter tudi zagotoviti vire, kajti mestna občina sama, popolnoma sama, brez kakšnih evropskih sredstev, bo zelo, zelo težko izvedla vse investicije in to je tudi izziv za občinsko upravo in za nas vse, da ji pomagamo pri pridobivanju evropskih sredstev tudi za ta del. Katera pa je vaša največja želja pri ureditvi RIS dvorca Rakičan, ki ga sami tudi vodite? Zdaj, dvorec Rakičan se programsko, oziroma RIS dvorec Rakičan se programsko izredno dobro razvija. Imamo v tem trenutku čez 30 različnih projektov, od turističnih, izobraževalnih, socialnih, raziskovalnih in tako naprej. Tudi kadrovsko smo se zelo ukrepili, imamo več kot 15 mladih ljudi, ki pri nas delajo, zaposlenih ob kolektivu, ki je res tudi strokovno usposobljen. Je pa izziv tako na nas, na instituciji, kot pa seveda tudi lastniku mestne občine Murska Sobota, da dokončno uredimo ta zunanji izgled dvorca Rakičan, da najdemo sredstva vsaj za ta glavni del fasade, ki je za mano. To je tako imenovana zahodna stena, ki je nekako najbolj impozantna in nekako največ pokaže. In to se mi zdi velik izziv za prihodnje. Skratka, najti sredstva za izgradnjo fasade, oziroma za izdelavo fasade in seveda tudi učinkovitejšo valorizacijo oziroma izkoriščanje samega dvorca v turistične namene. Marjan Gujt pa se je za konec dotaknil ciljev stranke. Prihodnje nameravamo biti neka celica zdravega razuma, neka protiutež, da se ne bi pojavilo kakšno enoumje, kajti vemo, da enoumje ni dobro. To lahko vidimo v kakšnih mestih, kjer ima župan absolutno večino in neka kritična skupina ljudi, ki se razume na stvari in ima izkušnje v tem poslu, mislim, da je več kot potrebna. Zato upamo, da bodo občanke in občani prepoznali naše delo in nas zvolili tudi za naslednji mandat v mestni svet.